pobijala ustajniki i ustajnice. Policija je pred 10 minutami hotela mene aretirati zarad tega, ker naj bi bila kolovodja nemirovna teh demonstracija. Ker i tega nije uspjelo. Je policija 3 nedolžne fante. Z največjo možno uporabo sile pripeljala z Marico na policijsko postajo. Žal, policija nas ne varuje. To policijo pa mi plačujemo. In najprej, kar lahko naredimo, civilna nepokorščina, tej državi ne plačujemo nič več. Dokler ne odstopijo vsi, vsa politična elita, ne bomo plačevali davkov, ne bomo delali za njih.